Ja, lepo pozdravljeni iz moje strani. Z nami sta torej Enja in Matjaž iz Gimnazije Bežigrad. Danes se bomo pogovarjali o maturitetni drami Naše skladišče, ki je seveda napisala Tjaša Mislej. Tako da ja, ta pogovor bo po mojem ena taka super priložnost, da mi malo pokramljamo, malo podebatiramo, obnovimo pa še kakšen detajl in pa seveda predvsem slišimo kakšno sveže mnenje. Tako da prosim, da se mi razgovorita na polno, zaradi tega, ker v književnosti ne obstajajo napačne interpretacije, samo tiste, ki so nepodprte. Tako da ja, mislim, da kar skočimo na plano. Torej, da se malo gremo. Imamo dramo Naše skladišče, ki se je včasih imenovalo samo Skladišče. In pravzaprav je zanimivo tudi zaradi tega, ker gre za prvo maturitetno dramo, ki jo je napisala slovenska avtorica in mislim, da komaj četrto, ki je napisala samo ženska avtorica, in seveda skladno s tem imamo tudi opravka predvsem ženskimi liki. Bi rekla, da drama globoko zareže v nekak ustroj kapitalističnega sveta, katerega seveda nepogrešljiv del so seveda delavci in delavke, ki niso nič toliko spet drugačni kot te delavke, ki jih spoznamo v drami. In ja, dogajanje se nam odkriva iz skladišča, v katerem one delajo, spoznavamo jih v delu, v hiper mega marketu, kjer dobite vse, kar si želite, kar bi si lahko želeli in kar bi bilo boljše, da si ne bi. Pa tudi večinoma spremljamo dokaj vsakdanji dialog, ki ga med trgovskimi delavci bi verjetno tudi človek pričakoval, ampak se zadeva, kot vam je verjetno že jasno bilo takoj na začetku, hitro stopnjuje že do nekega absurda. Tako da jaz bi za sam začetek vaju mogoče povprašala, kakšni so bili pravzaprav vajini vtisi ob prvem branju tega dela, a je bila drama skladna z vajinim pričakovanjem, a ste vajeni del, ki so napisani mogoče v takem slogu, kaj vam je najbolj izstopalo pri delu, in a vam je bilo delo konec koncev sploh všeč? Mogoče, če začnemo z Enjo. Jaz sem bila v bistvu šokirana že takoj, ko sem začela brati naš slang, naš način govora, mene je to čisto presenetilo. Ampak je bilo pa ful zabaven brati, sploh tam pri Gospodu Ocvirku. Dosti humorno delo, čeprav je tudi zelo distopično, kar se čuti skozi dramo, ampak je kar zabavno delo za prebrati, tako da so kar v redu izbrali. Ampak mogoče glih zato, ker nam je tako blizu tale jezik, bolj poudarja, da je to res povezano z današnjim svetom, z današnjo resničnostjo mogoče. Super, si že naredila, se mi zdi, da ena super izhodišča za naš nadaljnji pogovor, tako da Matjaž, predajam tebi še besedo. Meni je bilo tudi delo zelo všeč, mi zdi, da sem šlo zelo hitro skozi njega, so strani se kar obračale. Všeč mi je bilo, kako neka ta modern slog, pa neke aktualne teme sploh. Je bilo pa pol vedno bolj čudno, v bistvu, kako neka čudna stvar, ki se razvija, v bistvu so te junakinje v bistvu, kada je nekaj čisto normalnega, in potem v bistvu ti kot bralec se ti pač spreminja nek vtisi, sprav nek pogled na to, in je bilo pa tudi humorno, tako da je taka neka moderna drama, da ni neka klasično delo, ki ne razumeš vsega ali pa te tazga. Tako da pa je tudi nek drugačen tip drame, se mi zdi, sploh kako govorijo, mogoče ni tega pripovedovalca, ampak kar liki pripovedujejo, tako da mi je bilo tudi nek nov pristop tega tudi zelo všeč. Super. Prvo sem zelo vesela, da vam je bilo všeč delo, zaradi tega, ker drugače bi bilo tole zelo turoben pogovor. Ampak dajte mi prosim povedati, jaz sem ob prvem branju imela občutek, da na nek način spremljam, da sem non-stop na trnih. Non-stop se je nekaj dogajalo. Tema njihovega pogovora je skakala levo, desno, kar naenkrat so imele talk show, kar naenkrat so imele talente, kar naenkrat pride direktor, pa je ta stres, pa pride nova roba. Skratka, potem pa
ker sem hotela nekako se povprašati, ok, kaj sem pa zdaj prebrala, o čem se delo gre, kaj je bila zgodba, pa nekako se ni toliko dogajalo pravzaprav. A se poistoveta mogoče s tem občutkom in kako sta vidva dojela odvijanje zgodbe, dinamiko tega dogajanja, in kako bi to opisala? Matjaž mogoče. Aha, oprosti. Ne, se v redu, lahko gre prvi. Ja, res stalno mogoče so neke rutine, neki cikli, naprimer dom malce, pa pol odmor, pa se stalno želijo, pa stalno neki se dogaja, pa prije nova roba, ali pa stalno v nekem pričakovanju, ali pa čakajo vikend, da bi šla domov, pa prije nova roba, pa ne more iti, ali pa čakajo, da prije spet direktor, kot so obljubljali, pa pol kdaj ni prišel, okay, zdaj v zgodbi je prišel, ne. Tako da se mi zdi stalno neko pričakovanje, ja, ampak v bistvu se nič ne dogaja, ne. In mogoče je to tako, kdaj v šoli sem jaz zdaj pomislil, ne, stalno imaš neke male obveznosti, nekaj tazga, to, pa misliš, kaj si ta teden naredil, a ne, kad je šel takole čez, ne, kad bi tlesknil in pol, ne vem, spomniš se neki 2 stvari, si naredil tazga, ampak je bil sam še en navaden teden, ne, ti pa si v enem trenutku imel glavo polno vsega tega, ne. Super, kaj pa Enja, kako si ti to doživljala? Ja, meni se je čisto zdaj tako ful zanimivo pri branju, ampak je pa res, da je neka rutina bila, ki se je skozi ponavljala, kar je bila sama po sebi zanimiva, ampak res, ko za nazaj pogledaš, je težko dobiti neko bistvo ven. In isto, ko sem šla gledati, kaj je bila sploh zgodba tega, je bilo zelo malo teh detajlov, mogoče ta direktor, novinar, to, kar je zmotil to rutino mogoče. Ampak ja. Ja, super, super sta že omenila, to se pravi ta neka monotonost, ta neka cikličnost in obenem je pač res, bom rekla, nekaj, kar te besedi mogoče povezujemo, mogoče z delom v skladišču, z delom v trgovini, po drugi strani pa ful hiter pride do nekega tega, da one non-stop hitijo, da mora biti vse popolno, da potem nestrpno, kot smo že rekli, čakajo ta zvonec za malico in obenem deluje zelo tipično, kot sem rekla, za delo v skladišču, obenem pa nekaj, nič se vse tako navadno mogoče, kot bi pričakoval. Čeprav govorimo o tem delu, da se zlaga nova roba, pa vse te zadeve, ampak tak čuden priokus ima, tako mogoče absurden. Enja, ti si že na začetku rekla, da se ti je zdelo delo absurdno. Kaj menita, da povzroča ta občutek pravzaprav? Pa Enja, če kar ti. Ja, zdaj tukaj je v zgodbi veliko pretiravanja. Mislim, delajo čisto take normalne stvari, ampak na tak bolj absurden način, bi rekla. Tako, ko se pogovarjajo, že njihov način govora, pa kako se žalijo, v bistvu je zelo težko razložiti, to, kar bereš, dobiš tak občutek mogoče. Ja, pa tudi glih tu napetost, to pričakovanje, mislim, da to najbolj ustvarja ta absurd, ker nikoli dejansko ne prideš do te točke, ja, ker oni čakajo, naprimer boljša prihodnost, naprimer Evelyn si želi postati plesalka, igralka in skozi govori o tem, ampak nikoli ne pride, nič ne naredi niti, tako da ja, mogoče je to kar absurdno. Ja, zdaj pa, Matjaž, mogoče tebi namenim tole vprašanje, ker se navezujem predvsem, že Enja je to na začetku tudi omenila, da ima občutek, da je drama distopična. A se ti strinjaš s to trditvijo, v čem ti mogoče vidiš distopično dogajanje v drami? Mislim, ja, sprva, ko sem dobil ta nek občutek, da ta absurd, meni se zdaj sploh to, da so pač tam živele v bistvu, ne. Da so tam v bistvu spale, imela neko televizijo na omejen čas, da v bistvu so 24 ur na dan bile skoraj tam in šle samo za vikend domov. Na začetku, ko sem to nekako je bilo omenjeno, mi je zelo tako čuden, pa nisem čisto razumel, ampak pol čez čas je bilo to razkrito skozi zgodbo, tako da meni se zdi, da je mogoče ta glavni nek absurdni del, ne, da so v bistvu stalno bile tam, da so v bistvu kaj neko pogodbo podpisali in so mogoče sam kdaj za vikend še lahko domov, ne. In predvsem potem tukaj pa tudi absurd, da v bistvu jim ni bilo tako čuden spet, ne. One so to podpisale, v redu, in stalno je bilo tako, no, punce, gremo nazaj na delo, ne, in so šle, tako da mogoče pač
to se mi zdi ta, ki je najbolj izstopal tukaj, ne. Enja, zakaj si pa ti pravzaprav se polastila, si posegla po tej oznaki distopije? Ja, eno je to, da so skozi zaprte v tem svetu, pač v skladišču ne grejo ven, razen eno poglavje, ajde, ki so se pogovarjale, kao stavka. Ampak ja, nič v bistvu pozitivnega ne vidim, da bi se jim dogajalo. Vsak dan eno in isto, ne izvlečejo se ven iz tega. Tak žalostno življenje, da bi tako živel. Pa se vam zdi, da mogoče je to, govorimo seveda o drami, ki opisuje to neka hiper mega market, ki je očitno toliko velik, da se lahko kupec izgubi in tava po tisti trgovini več dni, da tam delajo izmene, ki trajajo 24 ur, ki tudi pač imajo samo na papirju, da so prej ob nedeljah, pa pravzaprav zares nikoli niso. Potem imamo to trgovino, ki prodaja nenavadne izdelke in ki jih je toliko na voljo, da pač človeka se mi zdi, da kar glava zaboli. Na nek način vse to deluje distopično, ne? Po drugi strani pa bi rekla, da je to vseeno dosti še kar otipljiva realnost. Mislim, a je možno to nekako posplošiti na današnjo sedanjost, a je to nek svet, ki rečeta, da je mogoče bolj samo pač fikcija v tej knjigi? Ja, meni se zdi, da v bistvu to kar cilja na kapitalistični sistem in našo družbo potrošništva nasploh. Zato, ker ljudje kupujemo stvari, ki sploh ne rabimo, ni čudno, da pa tudi rabimo take velike prostore, pa da rabimo delavke, ki se skozi ukvarjajo s to robo, vsak dan pride neki pa. Zelo ironično, da glih potem, ko vse pa spravijo, spet pride nova roba, mogoče glih to poudari, da je toliko veliko tega nepotrebnega. Nasplošno pač kapitalizem je pa, delajo skozi v strahu, plače so nizke, pogoji nenormalni, zelo veliko pričakujejo od njih. Pa pomembno jim je samo dobiti čim več denarja v bistvu. Tako da mogoče glih zato toliko distopično, ni jim mar za ljudi dejansko. Matjaž, kaj so tvoja mnenja? Ja, tako kot je že povedala, pa tudi spet neki tako specifični izdelki, ki si vsak želi za vsako željo, ne. Pa tudi, na primer, vsak, ne vem, se mi zdi, da Suzi je vedno govorila za svoje otroke, da želi sam najboljše teniske, to, kar drugače, ne vem, v šoli izpade, kadar ne moče imajo malo manj ali pa se slabše počutijo, ne, tako da vidimo v bistvu neko sliko, ki je že danes malo razvidna, ampak v bistvu samo še malo bolj popačena, malo bolj skoncentrirana, ne, in pač bi moče nakazuje tudi na to, kaj bo mogoče, ne, pa do česa bi lahko prišlo v bistvu s tem, kar se gremo mi zdaj, ne, tako da mislim, da je po eni strani je absurdno, ampak neke smernice, neke osnove pa že mi poznamo. Kako so se vam pa zdeli liki? A so vam bili všeč, a so vam bili nadležni, a vam kateri lik specifično izstopa? Meni so bili liki kar všeč, mogoče sem jih kdaj malo zamešaval, ali pa pod konec zgodbe šele vedel, katera je ta delavka katera je delavka. Mi je bilo pa pač še vseeno zanimivo, ker so bile vse take neke spontane, hiter, pa so se vse skregale, pol čez 2 strani so se že, ne vem, pogovarjali o prihodnosti, pa ali pa na primer, ko je prišel z Robo, Bigi, so se hecale in je bilo tudi pač po eni strani tudi zabavno, pa vsaka imela neke svoje, rečemo, fore, neke želje, neke cilje, mogoče najbolj negativno nekako je mogoče ta gospa Grebovič, ta poslovodkinja, mogoče ta stalno nekaj prišla, nek strah dajati, neka skrb, nekaj takega. Najbolj smešen ali pa humoren lik mi je bil pa tako, ko je že Enja rekla, ta kupec, ki ni vedel, kaj si želi, ne, in pol je kupil tega pujsa iz ocvirkov, ne, tako da je bil pa še to nek tak humorističen dodatek, ki se meni zdel pač zabaven. Zdaj, meni je ful zanimivo, da si omenil, da si pravzaprav mešal nekaj časa te like. Zakaj se ti zdi, da mogoče niso bili toliko
razločljivi med sabo? Mislim, vse so bile ženske, ne, ki so imele neke sanje, cilje, so pač tle delale, a ne. Vse so se razlikovale, tudi pač po starosti, po, ne vem, ene so imele, ne vem, mislim, Suzi je imela že otroke, Vera je, mislim, da bila že vdova, ampak pač so bile pa pač nekako tudi po eni strani si zelo podobne, ne, so pele skupaj, hecale, imele neke, ne vem, se kregale glede televizije, pa kaj bo na sporedu, tako da po eni strani so vsi podobne, po drugi strani so vsi tudi različne, tako da moče zato, no. Ja. Ja, pa ustvarja se mi zdi tudi en zanimiv vzorec, kjer sta na eni strani Evelin pa Marija, ki si nekako bolj aktivno želita in govorita, da bosta pa onedve zapustili to skladišče, da bosta lovili svoje sanje. Seveda Marija ne bi želela biti pisateljica, medtem ko na drugi strani Evelin pevka pa igralka pa ne vem kaj še vse. Po drugi strani sta pa Vera pa Suzi, ki sicer tudi, ne, bi na primer si ena želela odpreti svoje cvetličarno, ampak po drugi strani sta bolj nekako sprijaznjeni s svojo usodo, mogoče tudi zaradi tega, ker sta starejši. Okej. Tako da, kakor sem rekla, so kar razlike med mlajšimi in starejšimi generacijami. Zdaj, mlajše mogoče že bolj pod vplivom tega svobodomiselnega sveta, ker spet vzpostavljamo, da je mogoče možnost, da pridemo ven iz te rutine, nekaj si ustvariti zase. Medtem, ker starejše lahko, da so že doživele toliko življenja, da vejo, da ni mogoče priti ven iz tega, lahko, da so odraščale v taki okolici, ki niso glih podpirali pač njihovih želj, njihovih sanj, in pač so se sprijaznile s tem, kakor je. Tako da je kar drugače, ja. So mi bile pa ful zanimive, mislim, da grejo zelo dobro skupaj. Enja, kaj pa ti misliš, kako se ta prihod direktorja nekako, kako je mogoče vplivalo na celotno dogajanje, na odvijanje zgodbe? Ja, zdaj ustvaril je sigurno neko pričakovanje, da so delavke bolj delale, da so bile bolj našponane, da mora biti kakor je. Ampak dejansko pol, ko je prišel v moji glavi, je bil tak zelo preprost človek, ni neki ful zahteval. Tako smešen je bilo v straniščem, ker kdo bi pričakoval to od nekega res spodobnega direktorja, ki je prišel za delo pogledati. Tak, normalen človek, pač ni bil toliko zatežen, ker so napovedali, da bo. Vsem pa so mogli delavke res veliko delati, ker so se bale odpuščanja, čeprav to so bile spet grožnje. Tako da ja. In potem na koncu on pride in njegov prihod, kako bi potem opisala? Toliko se je gradilo neko pričakovanje, potem pa, ko pride, se kaj zgodi? Matjaž mogoče. Jaz sem dobil nek občutek, da v bistvu bil čisto stalno neki nič kaj ni dal od sebe, ne. Tako so si pripravljali pa pospravljali pa mislim, da je Vera celo predstavitev imela, kako tle roba not pa ven, pa tudi ta poslovodkinja, a ne. Ampak na koncu je malo ga je kar zanimalo, ne, to skladišče je malo bolj pogledal, ampak da bi pa kakšen odziv ali pa kaj takega, pa se mi tudi zdelo, da ni bilo kaj takega, ne, tako da tako pričakovanje, na koncu pa ni bilo spet nekaj nekega presežka, no, tako da mogoče kaj takega tukaj. Super, mogoče še, jaz bi se malo pogovorila o tem liku kupca, ki je zelo zanimiv. Kako si vidva razlagata ta lik mogoče? Pa tudi, kako si razlagata mogoče, kako so delavke ravnale z njim oziroma z njegovim truplom? Ker tiste je bilo res mogoče višek absurdnosti tukaj. Matjaž mogoče. Zdelo se tak pač prihod tega kupca, tega novega lika, se mi zdel zelo pač zanimiv, kot pač neka nova neka nova v tej njihovi rutini neka disrupcija, ne, nekaj, da jih je zmotil, ampak saj tako, kot so še one poznale pravile, pač noben ni tam mogel biti, ne, tako da vedno je bil ta strah, da je bo mogoče ta poslovodkinja greba dobila, ne, ker mogoče ta kupec tam, ampak pač
probale so se čim manj z njim ukvarjati, ampak pač na koncu se je pač to razvilo do tega, ker je stalno nekaj iskal in pa so se pač nekaj izmislili in so si izmislili ta puj se iz ocvirkov, ne. In na koncu je pač ta kupec spet prišel in ga je dobesedno imel, ne, kar se meni zdi tudi zelo smešen. In pa tukaj tudi vidimo, da so prvič mogoče malo, ko so si drznile pač tudi probati to, a ne, mogoče malo ta pravila prekršati, ne, in se je mislilo, okej, mogoče bo zdaj tudi uvidile, mogoče ni spet, da je tako pač treba vse po teh strogih pravilih. Pol smrti se mi zdi pa bilo tako zelo čuden, ker so ga kar tako nobenega šoka, so pač ga probali oživljati, ampak pol so ga kar oblekle pa dale na nek stol, po eno škatlo, pa ga na koncu celo pač dala na tovornjak, da se je odpeljal in se mi zdi, da nobenega žalovanja ni bilo. Ampak v taki zgodbi, ki je že tako dosti nekaj absurdno, pa tako se mi pač ni zdelo spet napram cele zgodbe tako čudno, ampak če pa tako pomisliš kot individualno, pa pač se mi je zdel zelo čuden element, ne, pa tako nobene reakcije, pa tudi poslovodkinja, ki je izvedela, jih ni nič kregala, ki jih prej za vsako stvar malenkost, ne, pa se jim zdaj samo to dajte stran in dajte zrihtati. Ja, zanimivo je, ker pravzaprav so pa non-stop ponavljali to mantro, da so njim kupci najpomembnejši in da samo skrbi za njihovo dobrobit. In ja, kaj pa ti meniš o tem liku kupca? Meni se je zdel tak pozitiven lik, zato ker je hotel deliti, kar je pač našel. Je bilo kar smešen v bistvu ta del zgodbe, ampak ja, res je bilo čuden, kako niso nič žalovali, sicer so mu namenili nek govor, ampak to je bilo verjetno glih to, da so nekaj naredili, da so se v redu počutili, da ni kar nekaj. Ampak ja, tako kar šokantno, ampak dobro je Matjaž povedal, da v primerjavi s celotno zgodbo je to v bistvu kot nek normalen del te zgodbe, ker je res že toliko absurdna. Ja, zanimivo je bilo tole. Ful mi je dobro, da si omenila ta govor, ki so mu namenili, ker je pravzaprav povod za ta govor je po tej poslovodkinji Grebi je bil pravzaprav zaradi tega, ker ja, ga je treba seveda spoštovati, zaradi tega, ker je bil naša redna stranka in to je bila kot njegova zvestoba tej trgovini je bila v njihovih očeh edina vrednost, zaradi katere si on zaslužita zdaj neke poslovilne besede, a ne, ta dejansko edini trenutek, ko mu namenijo neko človeško dostojanstvo ob smrti, ker je bilo zelo distopično, no, kot smo govorili. Zdaj, da je, ja, on res tudi telešenje neke nenasitne potrošniške družbe, ne. Zdaj, ko smo že pri likih, kako se vam je pa zdela Evelyn, a ne, in njeno mnenje, da lahko človek postane karkoli hoče, samo če si to seveda dovolj želi in da se za to dovolj potrudi. In menita, da je dejansko možno, da potem Evelyn uspe, da zapusti skladišče, da uresniči svoje sanje in kako je s tem dandanes? A tudi lahko mi z dovolj truda uspemo in je potem vse v redu? Matjaž? Meni se zdi, da pač seveda, ko vidim pač, kako ona zdaj tukaj dela, ne, se mi zdi pač pravilno, da razmišlja, kako bi pač izboljšala svoj položaj, ne. Pa tudi danes pač vsi tudi starejši ti govorijo, ja, imej velike sanje, ne, želj si nekaj, ker samo če imaš neke cilje pa neke želje, pač to lahko uresničiš, a ne, ker veš, kaj si želiš, ne. Tudi da se mi zdi to neka želja, pa tudi pač, da imaš neke cilje in kako jih boš dosegel pač pravilno, seveda, a ne, ker vsak pa svoje življenje, vsak se lahko odloči, kako bi ga pač imel in če želiš nekaj doseči, se mi zdi, da pač je želja pa pač tvoja vztrajnost to, kar ti lahko to prinese, a ne. Zdaj,
edino moče so neke predispozicije, ki jih imamo danes, ki niso čisto enakovredne, ne, tudi če mogoče pogledamo sam pri nas, po celotnem svetu, ne. Že ne vem, neka izobrazba je mogoče pač nekje povsem nekaj nedostopnega, ne. Tako da se mi zdi pa pač, da je to mišljenje, da lahko postaneš karkoli si želiš, če si dovolj želiš, pač pravilno, ne. Je pa tukaj tudi mogoče malo nasprotno s temi nekimi cikli, ki stalno tam delajo in si stalno želijo, da bi šle ven, ampak pač se pol samo še to enkrat zastuka in so spet na istem. Enja? Ja, jaz to mogoče malo pristransko, zato ker sem tudi sama del te družbe, ki je ful bolj že svobodomiselna. In ja, veliko bolj poudarjamo pomembnost ciljev, pa to, da imaš svoje želje in hvala Bogu, to tudi okolje vedno bolj spodbuja. Je pa res, da če si ti v neki rutini, je zelo težko iti ven iz tega, zato ker je to nekaj, kar je nam znanega in nočemo iti v neznano. Tako da res je, da če imaš dovolj želje, da se zavedaš sploh tega, da je možnost, da lahko postaneš karkoli, ampak da si pripravljen iti v to neznano, potem definitivno ja. Zdaj, mislim pa, da ima Marija vseeno večje šanse postati to, kar si želi, zato ker dejansko že dela na tem, ker Evelin samo govori, ampak ne vlaga dejansko nobenega truda. Čeprav ne rečem, je predlagala talente, ampak če bi imela dovolj veliko željo, bi lahko tudi sama šla tja. Ne bi rabila biti odvisna od drugih delavk. Ja, pa tam tudi pravi, da je tako vseeno, ali dejansko znajo peti ali ne, da je važen samo nastop. Zdaj, ker si že omenila Marijo, ne, ona tudi pri samem koncu mogoče na njeno spodbudo oziroma pobudo se nakazuje možnost, da one izstopijo iz tega cikla in pravzaprav se začnejo spogledovati z idejo, da bojo pa one zdaj stavkale, da si bojo izborile boljše delovne pogoje, in predvsem čutijo to moč, da imajo moč si to izboriti. Zdaj, Evelin celo takrat nekako prizna, da čuti, da ima to neko moč v sebi, ker samo hoče izbruhniti ven, ampak da je pravzaprav nasilno zatrta, ne. Zdaj, kaj meni ta prvo kot prvo, da zatira to njeno moč? Matjaž? Mogoče sploh na splošno pač to njeno delo, kako ona živi, to neko stalno tudi izgorelost, ne. Se pravi, da ona pač kot ženska, kot lik, kot človek ima neke svoje sposobnosti, neke stvari, v katerih je pač zelo dobra, ne. In da ta neki potencial je v bistvu ni toliko izkoriščen, kot bi lahko bil, a ne. In v bistvu ima neko moč, čut, da v bistvu bi lahko kaj več dosegla, ne, tako kot si želi ona, ampak to delo v skladišču mogoče ni tako, a ne, ali pa ta sistem, ali pa ta družba, ne, ki stalno pač potiska, da mora delati druge stvari, a ne, za njen obstoj. Mogoče je tukaj to mišljeno kot ta njena moč, ki je bila pač nekako zatrta, a ne. Ampak ona še vse vidimo tukaj neki boj med njo in mogoče sistemom ali pa njimi željami in realnostjo, no. Zdaj potem na koncu, a ne, izvemo, mislim, pride do tega, da se vključi televizija, in se zopet pravzaprav vrnejo delavke v svoj pač že znan cikel. Zdaj, Enja, kaj pa ti misliš, da je šlo tukaj po zlu? Zakaj niso mogle res izpeljati to stavko, mogoče ustanoviti kakšen sindikat in na polno naprej? To je takrat zelo dobro vprašanje, ker je tako zelo relevantno. Zakaj ljudje skozi delamo eno in isto, čeprav imamo neke večje želje. Pač takoj, ko ti popustiš, pač ti rabiš imeti neko moč v sebi, da greš čez nekaj, kar te ovira. Mislim, čez nekaj, kar delaš vsak dan, ker to je lahko delati nekaj, kar ti je v rutini. In zahteva veliko energije, da narediš nekaj, kar izstopa. In ja, enkrat, ko se oni usedejo za televizijo, so spet v vsakdanem to, kar skozi delajo in ja, pač prijetno jim je. Tako da, po moje, zato niso mogli tega izvesti. Zdaj, v okviru mogoče tega vprašanja
Matjaž, a se ti zdijo, da so delavke potem takem ujete ali svobodne, a so res v tem nekem brezizhodnem položaju, a je to, da so one še kar v tistem skladišču, da mogoče kakšna ne uresniči svojih drugih ciljev, pač stvar njihove svobodne volje, da se enostavno niso odločile za to. Jaz tukaj vidim v bistvu oba pojma, tako svobodo kot neko ujetost, ker še po eni strani, če tako pomislimo, delajo, 7 dni na teden, pa spijo tam, kjer delajo in vse, kar si želijo, je na koncu 1 ura televizije na dan in bi vse naredile, pač, da bi dobile to. In se že cel dan pogovarjajo in delajo sezname, kdo bo na vrsti za televizijo. Po drugi strani pa pač v bistvu, kakor jaz vem, so v bistvu se one za to odločile z neko pogodbo, vedno hočejo sanjati, neke želje imajo, v bistvu nek občutek neko svobode s to njihovo, tako narekovajih, stavko smo videli, ampak je pač spet nazaj se to zavrtelo, se ni uresničilo. Tako da se mi zdi, da tukaj nekako oba nekako so ujete v tem, ampak nekako so se tudi one za to odločile, so tako, punce, tako pač je, gremo delati, bomo že kaj. In nekako v tem se tudi one nekako, se mi zdi, da tudi svobodne, no. Tako da se mi zdi, da nekako, kakor gledaš z katere perspektive, se mi zdi, da so tukaj oba pojma vidna, no. Enja, so ujete ali svobodne? Mislim, po zakonu ne bi bile svobodne, ker ti greš lahko kakorkoli delati, kamorkoli, ampak res pa je, da ti rabiš delo, da preživiš. In delodajalci so tisti, ki postavljajo pol take pogoje, ki niso vzdržni. Pri njih je bilo tako slabo, da se jim sploh ni izplačalo hoditi domov, čeprav so lahko, tehnično. Pač imeli so to svobodo, ampak tako so bile ujete v teh pogojih, da... dobro vprašanje. Jaz bi rekla, da so bile bolj ujete v tem, kot svobodne. Odpiraš drugače naslednje vprašanje. Kako so ujete? To se pravi, ti si rekla v svojih pogojih. A to je tako v smislu, da so ujete v tem sistemu, specifično v tem skladišču, a so pač ujetnice samih sebe? Ja, jaz bi bolj rekla ujetnice samih sebe. Glede zaradi te rutine, ki sem že tokrat omenila, pač zelo težko je narediti neko spremembo, ampak če jo hočeš, pač zahteva veliko energije. In ujete so v tem, kjer so, ker je težko iti ven iz tega. Ja, Matjaž? Jaz se tukaj tudi strinjam, pač nekako je to bila njihova odločitev, tako da so se za to odločile, ampak v bistvu ta njihova odločitev, ki so jo odločili, je pripeljala pol do tega, tako da gledano z tega, zakaj so se odločile, kaj so one, pač zakaj tukaj delajo, so se pač v bistvu bila njihova odločitev, Zdaj mislim pa pač, da kaj jih je pa pripeljalo do tega, da rabijo biti toliko denarja, da morajo dan delati cele dneve, da dobijo pač te nadure ali pa kaj takega, pa se mi zdi, da pač ni njihova odločitev bila, se pravi ta nek sistem, otroci. Mislim, da Suzi je mož zapustil, tako da mora živeti s taščo, tako da se mi zdi, da pač tukaj neka mešanica lastnih odločitev in drugih, nekaj nad čemer ima človek vpliv, pa nad čemer nima, in pol do česa te to pripelje. Super. Mogoče še zadnje vprašanje. Zdaj, če pogledamo širšo sliko te drame, kako se vama je zdel oziroma kako razumete ta pravzaprav pesimističen konec? Enja? Ja, jaz sem bila šokirana, ker eno poglavje prej je bila stavka. Sem še mislila, super, imate to. In pol naslednje poglavje spet čisto, ker da sem spet prišla na prvo poglavje. Niso sploh omenjale isti pogovori, čisto vse je bilo isto kot prej. Tako, jaz mislim, da to prikazuje tudi naš svet. Pač vsakič, ko imamo mi voljo, da hočemo nekaj narediti, se spet vrnemo v isto in smo spet v istem in ne se naredimo. In pustimo, da se nam dogaja to, kar se nam dogaja v bistvu. Matjaž? Ja, jaz sem imel podobne občutke, v bistvu se mi je zdelo grozno za koliko malo, v bistvu sam ta TV se je pažgal in tako, da bi dal, neko igračo otroku in kar tja gre, in se mi je zdelo v bistvu, kako so zapravile vso to priložnost ali pa to neko motivacijo, nek nalet, ki so imele, za tako malo.
Ampak ja, tako kot, ne vem, ljudje dostikrat ne maramo sprememb, ne, nas je strah, kaj pa pol, kako bi pa to, nam je vedno lažje po neki stari poti iti, ki jo že poznamo in se mi zdi tako nekaj čist vsakdanjega tudi, no. Mogoče smo mladi malo bolj ambiciozni, mogoče to pri starejših, ampak tako, tudi danes se mi zdi, da so neke stvari, ki nas motijo, ampak smo tako v redu, no, pač, ne vem, stisnemo zobe ali pa pogledamo stran, a ne, in je pač ostane to isto. Ja, ne, super. Prišli smo do konca. Jaz se vama iskreno zahvaljujem. Se mi zdi, da sta bila pač res super sogovornika in tudi mislim, da bosta blesteče opravila ta maturitetni esej. Tako da vam želim vso srečo, pa še tako samozavestno naprej. Zdaj pa, če se želite še poglobiti pravzaprav v ta maturitetna dela, pa vas lepo vabim, da si ogledate našo platformo eMatura, kjer se lahko seznanite tako z avtorji del kot samimi deli. Tako da hvala vam še enkrat, pa adijo.